i Božja je mar. Kako sem pisal vam, se udarila s penesom je kaplica črnija. Pomislim, glej v eni sami kaplici črnila, lahko je včasi celo moje sreče, pa v eni sami kaplici črnila, lahko je tudi za moji korja. Saj, ko se iz drobne kaplice izvije, na listini uradni strop podpis, že poglej, že polna magične moči je, kot na križ potju čarodejni ris. Podpisi, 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 ko niso navadni, to so uradni. Podpisi, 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 in ker so uradni, so hladni, so hladni. Ima moč, da na papirih meče, daj mi, daj si, naložil je na rame. Podpis točarni je za moj sreče, lahko jo da, lahko jo tudi vzame. Saj eni sami kaplici črnila, lahko je včasih celo polje sreče, a v eni sami kaplici črnila, lahko je tudi za moje gorja. Zakaj mali drzak na koncu dol, tako daj si romak prenašam prol, brez nadaj mi drgo v pjerne vol, da vakali prošlo o sto in sto. Spoštovani gostje, spoštovana gospa županja, v imenu Kulturnega društva Slomšek vas vse prav lepo pozdravljam na premieri veseloigre pozdravljeni izgubljeni tisočak. Dovolite mi, da se ob tej priložnosti v svojem imenu in v imenu Kulturnega društva Slomšek zahvalim vsem, ki so sodelovali pri postavitvi te predstave, še posebej režiserju, profesor dr. Janku Čaru, ki je sam obdelal in izbral vse tekste. Najlepša hvala vsem, ki nas podpirate pri našem delu. Veselilo nas bo, če bo današnji večer polno uspeha, veselja.
In sedaj pa na oder vabim režiserja, profesor dr. Janka Žara, da nam spregovori nekaj besed. Spoštovani zbrani, spoštovana gospa županja, vsi gostje. Letos se dramska družina kulturnega društva Slomšek predstavlja nekoliko pozno, za kar so bile krive razni zapetljaji, pa tudi bolezni. Odločili smo se za eno dejanko privarčevani tisoča oziroma funt. To eno dejanko ste morda videli tudi po televiziji pred leti, ko sta igrala Volodja Ber in Arnold Povornik. To je bila nepozabna, zabavna oddaja na televiziji, ki se je še danes radi spominjamo. Nam se pa je zdela ta dramska podomušna slika malo kratka, pa smo zato podaljšali za eno dejanje in ga pridružili tej Okejsijevi, avtorjevi prvi predlogi. Ta dodatek je pravzaprav izhaja iz našega okolja, ni čisto izmišljen, in smo mu pa dali seveda tudi komedijsko ozadje. Sama veselo igra privarčevani tisočak je seveda veselo igra in v njej ni tistega, kar običajno je v komedijah tipa Moliera, Goldonija, Čehova in drugih svetovnih mojstrov, vendar moramo reči, da je to zelo zanimiva veselo igra, polna raznih dovtipnih prizorov, ki vas bodo gotovo popeljali v prijetno vzdušje. Želim vam vsem skupaj prijeten večer. Kaj naj rečem?
se udat. Hvala, Svička. Sice, eto, moram povedati, da sem živela dve ponudbi. Čisto, čisto, zares. Eden me je povabil na Maldive, drugi v Južno Afriko. Ampak, ljubi, brez tebe me tudi Havaj ne bi privabili. Oprosti, slišim, da prihaja stranka. Sicer pa je danes na pošti strašen dolg čas. Čau, Srečko. Tu se izplačujejo vloge na hranilno knjižico. Ja? Ja. Sej se tu izplačujejo vloge na hranilno knjižico, a? Se tu izplačujejo vloge na hranilno knjižico, a? Kaj ne, da se tu izplačujejo vloge na hranilno knjižico? Seveda. Rekl sem ti, Gustav. Tole je poštni urad, kjer izplačujejo na knjižico, a? Torej lahko pristanemo. Kje? Tam. Ne, viš kaj, viš kaj. Pravzaprav tukaj. Gusel, kaj ne vidiš, da smo v pristanišču? Ha? Pošta, gosti, izplačujejo na knjižico. Kje? Lek, zberi se, strela Božja, no? Spomni se na naj cilj. Poslušaj, Gustav, lahko smo da razočaro prijatelje. Izpomni se, kaj hočema, no. Še če? Jaz? Nočem nič. Je pa se vsaj potrudi, da se spomniš, kaj hočema, fan. Dvigni z knjižice enega Jurija. Se spomniš? Enega Jurija z knjižice. Hočem en tisočak. S knjižici. Hočem en tisočak, ki ga imam na knjižici. Ja, pa zakaj potem torej straješ, da ničesar nočeš, a? Slušaj, nikaj se ne delaj norce iz mene, Gusel, ja? A, podpisal bo samo nek formular, a? Ne bom podpisal formular. Nočem formular. Poslušaj, Gusel, dokler ne boš podpisal tistega formularja, pač ne moreš dobiti tistega tvojega Jurija, ki ga imaš na knjižici, razumeš? Ja, je že tako, če kdo vlaga in hrani. Poslušaj, taj sem. Podpisal boš tisti formular in ga predal tejle mladi dami. Ja. Hočem ljudko. Kaj, ljudje, poslušaj, nima za ljudko. In ne bo ljudke, če ne bo Jurija. Ja? Na, poslušaj, zdaj se pa lepo zresni, kaj ti zdaj le se bo začel uradni postopek. Ja? hoče... Jurija z knjižice, tisočaka z knjižice, gospodična. Kaj ne, Gusel, hočeš Jurija z knjižice, ne? Kaj pa, kaj? Gospodična, dajte nama formular, da se podpiše, veste? Kaj, kaj, če nite prosim? Kaj, kaj, da, da si kaj? Gusel, ob 19.55, ali bi prišlo od Tararinga pa tam od petek pred 12.54 minut. Na katero pobiranje z nabiralnikom pa mislite, gospa? Rekla sem vendar od 19.59 minut, če se ne motim. Prosil bi za formular, če ste lična. Hidro pade mrak, smetilke migljajo. Gusli, sklopi radio, no.
Poi se neslavnosti bom samo še petal. Čigava so pedrata. Daj, gospod, pa nekaj še s tem, no. Daj, to vas prosim, kako se imenuje mesto na vašem pismu Tararinga pa tam. In kje je, prosim, to mesto, kraj oziroma okraj? Ja, ne veste? Tararinga raja pa tam. Te pustite, prosim, svoje šale. Tararinga pa tam je v najbolj južnem delu Burme. Prosil bi za formulariček za najnega Jurija s knjižicem. Trenutek, prosim. Tararinga. Oče Jurija. Tararingo. Zid iz knjižica. Pa tam. Zid iz knjižica. Pa tam svojega Jurija. Ali bom končno zvedela, ali bom pisala pismo, ki bo pri nas pobrano ob 19.59 v Tararinga pa tam ob petek pri 12.54 minut, ali ne bom zvedela. Tako spavljim, sedaj na vaše vprašanje ne morem spavljati. Veste, mlada dama tega ne ve. Formular za prihranjenega Jurija s knjižice, gospodična. Prosim vas, brigajte se rajše zase. Pa čakaj, pa kako si vendar dovolite menopauzirati, monopolizirati čas in pozornost urada, ki služi skupnosti? Pa kdo vam to dovoljuje, no? Ženska vera napravila škandal. Ali pa incident. Ali pa kaj to? Le nekaj malega bi rada vprašala to javno ustanovo, zato ne odtikajte nosu v moje zadeve. Sej, prosim, kako se imenuje kraj? Tararinga pa tam. Prav, gospa, knjiga v seznamu. To bo kakšna avtobusna postaja v džungli. Ona bi rada napravila kakšen škandal, ali pa incident. Mlada dama te ljubeznivo sprašuje, če želite dvigniti Jurija, ki ga imaš na knjižici. Kak to lahko će ona dvigniti mojega Jurija? Dajte mi formular, pa ga bom pripravil, da se piše. Prosim, a mi lahko daste svojo hranilno knjižico? Puste. Ha, knjižico, hitro. Mlada dama potrebuje hranilno knjižico, ja? No, no, daj hitro, kaj iščeš tako dolgo? To je on, gospodnična. Fant od pare, kaj zdrav kot dren. Lepotec, kaj? Zaljubljeni pak samu ne pozna. Ko pade mrak, se sliče ta. Mlada dama noče, da jim pripevaš take viže v pisarni, a? Briga me, mlade dame. Požvižgam se na nje. In tudi na pisarne. Ko pade mrak, mi se sliče tam, a? Kar je res, je res. Nihče ne pozna niti najbolj preprostih poštnih predpisov. Vlagatelj se mora podpisati.
njegovo ime na formularju se mora ujemati s tem v hranilni knjižici. Gustišta. Da, ja, daj. Vzemi v tačko lepo pero in nakracaj svoje slavno ime na formularju. Ma krepko, kot drži pan, da ne vsega posvinjal, no. Na. Ma ne, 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 čakaj, ne tako, no. Ali vse, ali nič, poslušaj, ne. Lepo ga drži med palcem in kazalcem. Ha? Takole, vidiš? Steslo. Veste, redko kdaj dela s tem orodjem, odlična. Še trenutek, pa bo vse v redu, ja? Hočem svoj vloženi in prihranjeni tisočak. Rej, gust, no tak lepo se zdaj nagni in se podpiši, lepo, ne? Ali vas, obstite, ali vas ne bi motilo, madam, če bi se pomakli nekoliko v levo, veste, da bi imel moj prijatelj prostor za podpis, no, vedete, dviguje prihranjenega Jurija s hranilnice, ja, veste, ja. Lepo, čakaj malo, pa kaj vendar počenješ, gusti, no, pa dajte, koplja, vrtne, pa fan, pa kaj niti za trenutek ne moreš držati ravnotežje, ali kaj? Ne sem slišano! Ravno zdaj le se zaletavate vame, ko piše važna pismo v Taranika Patanika. Lepo, prosim, ali me ne morete uradno zaščititi? Gospa, on je dober človek, strašno dober in v redu, no. Nič ni v redu, nasprotno, sam nered je tu. Zavedajte se, gospod, da ste na poštnem uradu. Poštni urad? Pa kje, pa kje je to poštni urad? Kje bi bilo, da se jaz na poštnem uradu sezujem čevlja? Poslušaj, nihče ne zahteva, da bi si sezuval čevlje, gust. Poglej, poslušaj. Lepo se tukaj nagni, vidiš, se dobro podpri, no, in zdrži, dokler ti ne prinesem novega formularja. Jasno? Ok, vidi. Prosim bi za formularče, gospodična. Kaj bi vi res radi, da si sezujem čevlje? Gospodična, prosim, hitro, hitro za formular, da se ne bo več razumel, no. Slišite? Z vami govorim. Kaj bi res radi, da si sezujem čevlje? Gospodična, formular, no. Pa dajte, no. Čakaj. Prosim vas, zginite od tog, gospod. Tole je mesto, ki je zasedeno. Moram se namreč podpisati. In zato potrebujem prost. Gusno mirice. Zapede, zdaj namreč dvigujem tisočak, ki ga imam naloženega na hranilni knjižici. Pa da bi zaganjal štartate kam drugam. Opozarjam vas, da sem vas opozoril. Tole mesto tu je zasedeno, čuje? Tako se, no, pa obradaj se, prijatelj, pa zdrži, no, potrebno formular, gospodinčna, no, pa zdrži, pojď se, no. Ve, čekajte, pa ga se štišo, ali ne? Rekl sem, da potrebujem prosto. Bde te odracajte, ženo? Pa gosta pa mir, no, pa mir, pa... Kako si dovoljujete reči, ne odracam? Jaz pa odracati! Vedite, da smo v jam
Anakovo. Sem tudi po važne poslu. Ali moče mi ozeti ti sočak s knjižic ali ne? Naj pokličem policijo. Gosli, mir, mir, no, pa ti miri se vendar, no. Pa ti že vode, pa dajte mi vendar tisti formular, gospodična, no. Ej, gospodična, pa tole gospodična, no. Tukaj, na tem, to je zadnji. Pregledal sem te. Čekaj malo, kaj se pa vaša ta gospodična, a? Ste javni uslužbenec ali niste? Ste vi tu za voljo nas ali mi za voljo vas? Veste, jaz, a, jaz in taki kot sem, jaz vas plačujemo, ja? Vi ste tu da to, da strežete občanom, ne pa da se napihujete in ste predrzni, ja? A, ne, a, vi ste tu za to, da strežete javnosti in to pod predpisi. Veste, prav nekaj ne, da bi se samo takole malce pritožil na mirodajnih mestih. Samo takole malce in... Ja, zakaj pred letom niste najpazili, ha? Kaj niste videli, da je pregloboko pogledal kozarec? A niste videli, da ga ima pod kapo več kot da nese? No, lep parček, pijanco, capino, ne bodi treba mi četo brobim po te kuhov. Rada bi vedela, kaj počne naša policija. A ne bi povedali tejle deformirani gospe, naj se vendar neha zanimati za osebne zadeve dveh občanov, ki je nič, nič ne brigajo, ja? Ja, pridi, evo, tak, nagni se lepo in začni že migati svojo ročico, ja? Ne morem se nagniti. Ja, pa če pa res, ha? Stoji in ne gre. Daj mi stoj, dobro, samo prosim, lepo se nagni in zdrži, dokler ti ga ne najde, ja? Ja? Gospodična, prosim bi za stolček, prosim, hitro, gospodična, veste, če si se bolj varno podpisuje. Stolček, prosim, hitro, gospodična, prosim, hitro, dajte. Samo, samo, ti plašček nagaja, kaj? Neče, gospodične. Neče, plašček nagaja. Gospodične, to gotovo ne bo motilo, a? Zakaj ne spustite rolojev, da ga ne bi bolele oči? A? To je poštni urad. Ne drži? Nihče ne sme nikogar motiti pri uradnem poslu. Drži? Drži, drži. Drži. Nisem jaz včerajšnji, a? Nisem včerajšnji. Kako drži to? Drži. Spregledal sem te. Smo. Pa čakajte malo, pa zakaj ste ga vendar zdaj zmotili, ko mu je šlo že skoraj vse kot pomazlo? Pa čujte, nihče nima pravice nadlegovati občana, no. Gospodična, vi ste priča, da je začela vtikati svoje nosnajne zadeve prav tedaj, ko je šlo mojemu prijatelju že skoraj vse kot pomazlo. Gospa se prav nič ni vmešavala v vajne posle. Če ne bi vedno tremali in vlekli dreto, bi dobro vedeli, da temu podjetju manjka trde roke, avtoritete, ja? Da, da. Tu poštna podružnica, budi socialistične revolucije. Daj. Prosim vas, pošli tako vas sem. Daj, daj, daj. Da, prosim, takoj. Daj, lepo se tukaj nagni in se popiši, ne, in začni že, ne. Vi pa vdržite svoje zatrkancije zase, če sme prosite, ne. Samo še besedi, prosim, in tak vi ali on, in takoj pokličem stražnika. Gospod.
pokrica. To je zihtila samo za to, ker jaz preveč verjamem in ljubim. Briga me, kifrci. Franče, bodi moški, bodi, oglasi se kom moški. Ka se jaz bojim policaja, kje pa se jih bojim? Ma kje pa, šak to veki gusljena pozna, ja? To ni kaj. Pa, ko će pride na mene, bataljon policaja. Pa se dam ali se ne dam? Kaj bi to besedičila? Lej, naj še molči, veš, prek takih stvari je najboljše i dostojno z mokom, ja? Niti besede, Franč. Franč, midva se s takim ne pogovarja. Midva dva že vima svoje. Midva je. Vima Franček, ali ne vima? Vima. Vima. Poslušaj. Niti besede več. Lej, pred nikomer se ne ponižuj, ne kvari si živcov, ja? Pa se že podpiši, no? Ja? Pa, policija! Pa kaj ne mar do policije? Pražim, se je policaja pospravim za majo. Ja, čuj, sam si rekel niti besede več. Tak, daj, pospiši se, saj tole, no, daj. Kaj naj pošlje? Kaj naj pošlje do policijo? Kaj? Prej mi bomo rekli, tada ringa raja. Ih premlatim, da se sami ne bojo več poznali. Polovico na levo, polovico na desno. Od njih bojo ostali samo njihovi srebrni knapi. Samo knapi, cote, gumbi, gotovi. Daj zveč, kaj že ta tvoj kukujic, no? Ja, koliko krat se že nasekal policaj, ko tres. In koliko so imeli potem dela, preden so spravili skupaj svojega rojstva kostila. Pravi. Na treske, treščica in treščičica. Kaj veš, da sem te spregledal? E, jasno? Tako bo spregledal. Pravita, kar imata opraviti, potem pa se spravita. Daj, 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 gusti, hitro, sem na to listino se že podpiše, no, daj. Avgust je krstno ime, ne, torej začni z velkim A, ne. Velki A, gusl, začetnica, ne. Poslušaj, čakaj malo, gusl, ti ne veš, kaj je začetna črta, ne. Daj, htje pokazal ti, bom posodil mi malo za trenutek, no. Evo vidiš to, A. Ne, ti piši dalje to, da previdno, ja? No, a mama, ne? Torej, August, ne? A, prema, V, ja? Mali V, ne? Ja, G, čakaj malo potem, Us. Čakaj. U? Ne. Ja, seveda. Čak. Čakaj, pa za Boga, pa kaj govorim? Samo enkrat A in enkrat U. Pa fan, pa kaj delaš, no? Pa zdaj me niti ne poslušaš, pa če bi me poslušal, bi vse prima izpravljala.
speljal, no, pa drej pa... Matterhorn, pa saj... Pa saj pišeš, ja že 14. ust! Moglo biti tudi tako gledo, zdaj pa še tvoj primek štamprl, ja? Samo poslušaj, delaj črke nekoliko manjše, malo manjše, ne? Sicer boš končal tam pri vratih, predi boš prišel na zadnje. Nimam več vesel. Nama zdaj ne boš prišel, da si prišel že tako daleč. Glej, samo še primek, samo še štamprl, ne? Kaj to trebi? Tak, naredi lepo zaženiš, ne? Čakaj, čakaj, ne tak velikega, no? Jezus Marija, drži mi jedno trapo z drugo, čakaj. Začetniš, torej ne veš, kaj je začetna črka. Ha? Čakaj, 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 posudi malo, ha? Tak, vidiš š, ne? Ja, š, ne? E, viš, veliki š, to bi bilo, ne? Veste, redko kdaj, dela, pa malo ga ima pod kapo, to drži, ampak drugače, popolnoma v redu, veste, popolnoma v redu. Daj, gremo dalje, evo, mali T, no, štamper, mali T, T, ja, pa mali A, mali A, mali A, mali M, M, ja, mali M, pa mali B, B? Ne B, P, pivo, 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 P, pivo, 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 P, ja, in F, L. L, L. L, F, pivo, vidiš? Ja, e, viš, in zdaj bomo stvar izrečili, mladi dami, ja. Rebeš, zdaj boste pač morali na dopust, tako, tako. Na podlagi tega podpisa vam ne morem izplačati nobenega denarja. Podpis na formularju se ne ujema s tem v hranilni knjižici. Žrte, pa sve se je sam podpisal in toj, to je, pa to je onda njegova pisava in oba primka sta štamper, morda nista. Ni videti, da bi tole bil en isti podpis. Žal mi je to, da denarja gospodu ne morem izplačati. Zdaj niti ne vem, če je ta gospod resničen štamprlič. O, pa taka kozlarija, pa še ne. Pravi, da nisi štampr, veš? E pa, kdo pa naj bi bil, če ni štampr? Toda funčka, saj ga vendar vsak poznal v njegovem kraju. Zakaj pa ni šel na pošti urat v svojem kraju? Bilo bi bliže. Veste, zato, ker imajo tam dela čez glavu. Mi dva sva poiskala pa tako pošto, kjer lahko v miru rešujeva svoje privatne in trgovske posle, kjer se človek lahko v miru podpiše. Zelo mi je žal, gospodu denarja ne morem splačati. Kaj pa naj počneva? Pridite jutri ali pa pojutrišnjem. Teda deklica zla. On potrebuje denar zdaj, takoj in pri priči. Ne morem mu ga izplačati. Ona pravi, da ti denar iz knjižice ne more izplačati. Ja, lepša. Pa jaz ga hoče. Hoče na svojega Jurča. Slišite? Z knjižice. Slišite, kaj pravi blagatelj? Zahteva svojega Jurja, ne? Moram ga dobiti. Sicer je gostilni ne dajo piti. Ja, se razume, da ga moraš dobiti, gost. Zdaj, ko je končno vse v redu, ti nima nihče pravice odrekat pravico. Ja? Gospodična vam je že rekla, da vam je denarje ne more izplačati. Pojdita, fanta domov in pozabita na svoj tisočak. Ta človek ima pravico za svoj denar in ga mora dobiti. Ali morda hočete reči, da nima pravice? Moram ga dobiti, ker ga moram imeti. Ni ustregel predpisom za dvig denarja, torej ni
nima pravice, da bi pigil denar. Čakajte, edini predpis za dvig je bil njegov podpis. Ja, se je podpisal ali se ni. Vsi smo videli, kako se je podpisal in koliko dela je imel s tem, ne? No, kaj se bojite spregovoriti? Ha? Ste videli, ali niste? No, kaj se? Pojdite še in ne dražite. Saj vendar vidite, da vaš prijatelj ne more jamčiti niti zase. Kaj šele, da bi dvignil denar iz državnega zavoda. Pojdite lepo po svojih opravkih, kako se spodobi za poštene ljudi. Svečano vam izjavljam, da tega Jurija nujno potrebujema. Moram ga dobiti. Se razume, gospod, se razume, da ga moraš dobiti. Zdaj, kad končno vse vredo, ti nima nihče pravice odrekat pravico. Ja? Hočete, da me mine potrpljenje? Pojdita domov in se naspita. Preden se razkurim. Vrnite nam hranilno knjižico. Gospod Štampar bi lahko izgubil. Jutri na vse zgodaj mu je vam poslala po pošti. Saj noče, da bi jo pošiljali po pošti. Hoče knjižico takoj, kaj ne guši. Takoj, ne? Moja knjižica. Ko mi potrebujem jo. Zdaj pa moraš domov. Sicer bomo drugače zaplesali. Pojdita domov in se lepo prespita. Jutri, ko se bosta umila ter obrila in ko bosta spet pametna človeka, pridita in vse lepo uredimo. A zakaj sva se potem ves čas trudila? Da ničesar ne dobiva? Ha? Premislite, tole ne bo šlo kar tako. Nekdo bo odgovarjal za to. To se lahko zgodi takoj dole na listu. Če se mi pripriče, ne pomerajte domov. Pojdita, pojdita. Pot poznata, ne? Mi dva sva potovala milje in milje, da bi našla ta tihi kotiče, ker bi se on lahko v miru in samoti podpisal. Kar na jok mi gre, ko vidim ta dva razočarana fantička. Julija, moram imeti. Lep dober dan. Klanjam se, gospa Golubičeva. Pozdravljeni. Gospod. Vojtežar Petreković, svetovalec policijskega inšpektorja. Gospod Petreković, kako me pozna? Vašega odličnega soproga poznam. Kot svetovalec in pričam sem namreč navzoč pri številnih sodnih razpravah, ki jih vodi vaš ciljni soprog. Kot svetovalec, ker ne da. Tukaj zamenjujem nekega stražnika, ki je zbolel. Sicer je moja profesija svetovalec policijskega inšpektorja. Zelo sem ponosen, da sodelujem z vašim cenjenim soprogom. Odslej nič več. Odslej nič več, gospod. Pendrekovič. Prometna. Huda prometna. Ni bilo pomoči. Ni bilo pomoči. Česa ne poveste? Moje najglobje sožalje, gospa. Hvala. Takega sodnika ne bomo imeli več, ker ne da. Razvozlal je najbolj zapletene sodne primere. Dovolim si reči, svoji razvozlala. Če se samo spomnim, vele tatvine 2333 krajinskih klobas. Sumila sva, ker ne da, nisva pa imela dokazov, da so klobase ukradene. In kako sva zadevo razrešila? Ne boste verjeli, ker ne da.
Genialno! Pošpila! Saj veste tiste lesene paličke. Po špilah sva odkrila, da so klobase ukradene. Po špilah sva Keneda odkrila tatove. Krajinske so imele špile iz macesna. Oprostite, gospa, globoko sem pretresen in iskreno sočustvujem. Hvala, hvala. Hvala, hvala. Ja gospod Boste! Kaj ti, Franček? Franček, poznaš tu gospod? Milostljivo te je verjetno s kom zamenjala gospoda. Mene mnogi zamenjuje. Gustina poznate. Pol sveta. Pol sveta Gustina poznate. Daj. Poprostite, madam. Prostantno težave imam. Pa daj, ko se ne, daj. Franček, Franček, bodi duša. Kaj reči? Peli me na CV. Pa daj. Veste, on je prehlajen še od rojstva. Žave ima z... Naj vam bolj povem. Ta gospod je tako prijazen. Pa kaj prijazen? Naravnost veliko dušanje. Ja, kmalo po pogrebu mojega moža sem se dogovorila s kamnosekom, da pozlati črke na nagrobnem spomeniku. Ko sem bila nekega dne na pokopališču, sem opazila, da je spomenik pozlačen. Stala sem ob grobu in se na glas čudila. Teda je prišel mimo gospod Gust in rekel, se čudite, kaj ne? Spomenik je pozlačen. Dejala sem, ja kako pa vi veste? Rekel je, da je mojster, ki zda ti črke hotel voditi, pa ga je on na ključni mimojdoči pregovoril. Ker je pihal močan veter, mojster ni mogel zlatiti. In pomislite, gospod Gust je velikodušno prinesel veliko plahto in jo 5 ur držal tako. Pomislite, 5 ur. Mojster pa je v zavedenju lahko mirno zlatil črke. Zamislite si, kako naporno deli. Ja, postite, ampak moram pogledati, kje je Gustl. Veste, danes ima motnje. Prideva nazaj, takoj prideva. Saj ste opazili, da ima motnje gospodična, ne? Saj ste opazili, ne? Ja. Prideva nazaj, takoj prideva. Spoštovana gospa, se vam ne zdi skodbica s plahto malce nenavadna? Gotovo. Tako prijaznih in dobrosrčnih ljudi je danes malo. Mislim, tako velikodušnih. Veste, ni mi bilo žal tako velikodušnost nagraditi z 10 000 dolarji. Gospod Gust me je resnično ganil. In pomislite, ranil se je denarja. To je značilno za take dobrosrčne ljudi. Siliti sem jih morala. Ja, pa še tako prijazen je bil, da je vzel 25 000 tudi za mojstra. Oprostite, gospa, ampak vi ste šolski primerna in nosi. 5 ur je dobro plahto. In to vetru, ne samo.
živec. Pet ur! Pet ur! Pet ur je držal plato. In še pet minut držanja, tak minski bratec ne zdrži. In cijo je drnal na moje strane, kjerega sploh ne pozna. Šola za naivne. Plahto, plahto je kar pričaral. In jo držal v vetru. Danes pa svet niti dobrosrčnosti ne verjame več. Kaj pravite, gospod Petrikovič? Stvar je z policijskega vidika potrebna raziskave. Kaj ne da? Gre za 115, 118, 123 in 130 člen kazenskega zakona. Imamo že nekaj podobnih primerov. Tarča so zlasti, oprostite, starejše ženske in zlasti župnišča. Gospa, odgovorili mi boste, ker ne da na nekaj vprašanj. Če mislita ta dva tipa, da bosta takole vrtela policijo, se zelo motita. Fino gožo si me potukal. A jaz? Zakaj mi nisi potukal? A ne, v dvade ti vrisnika. Prelim še domov. Tiho, a jaz? Da nekano, ti si ga posral s tisto pravljico o plahti, a? 10 jurjo plus 25 jurjo za mojstra, ki je zlatil, si potegnil z one najune ženske. Meni pa si lagal, da si suh, da nimaš nare razen totega uširega jurja na knjižici, a? Kje? Knjižica? Seveda, če ne bi jaz mislil na te kujon, a? Poslušaj, poslušaj. Notri je policaj, a? Zda ženska mu je vse povedla, kako si je oplel za 35 jurjo. Kifljc, zdaj samo še čaka, da te obcuje in spravijo res. Obrišijo. Resno ti govorim, obrišijo. Dobiva se v gostjeni pri vesele Martino, ja? In za Božjo voljo. Jaz bom tega vzdržnjega kifljca zadržil, da te ne dobi in prosi svetega Krištofa, da ne padeš. Potem smo v dreku, ja? Potem smo v dreku. Daj, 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 daj. Sveti Krištof, vzami me štupo rano, ali pa mi posudi svoje noge. Gremo pustiti nekaj svoje. Pritožil se bom na centralno kušnjo direkcijo. Aj, dobro. Hvala, gospa Gorodničeva, za te podatke. Še danes ga bomo imeli. Pravzaprav oba. To sicer ni moja specialnost. To, da take zadeve rešim, mimo grede. Sicer pa sta to dva tipična prevaranta. Hopla, mi v vrhu, volk iz gozda. Malo se bova pogovorila in kompanjona mi pripelje. Pa takoj. Nemogoče, gospod svetnik. Takoj sem rekel, ne vtegne me za pravi časa z vama. Žal, nemogoče. Kako? Je morda primrznil na straniščno školjko? Da je ni pobrisal, fakin. Ne tako, spoštovani gospod svetnik, ne tako. Kaj se je zgodilo? Gustla. Infarkt!
kazala preveč nemirja. Moj bog, še pred nekaj minutami je bil tukaj. Pelil sem ga na stranišče, ker tu zraven pošte. Pol je pa hotel priti sem. Pa se spomnim, da ima špilca. To je njegova žena jutri rojstni dan. Vidite, taka duša je gusta. Prišel je na stranišče in potem pridem pred cvetličarno in komaj je stopil cvetličarno. Da je pokosilo. Padel je ne, nagel je. In obležal, kako roža med rožami. Pa, govorim, moral pa mi telefonirati špelci. Gospodična, dajte mi telefon! Stop! Halo? Špelca si ti? Halo? Poslušaj, Špelca. Ne se ustrašit, no. Prosim, poslušaj. Gustl. Jaz mislim, da infarkt ne bo, veš, da infarkt ne bo. Poslušaj, prideš takoj? Da, ja, kar to zraven pošte. Ulica socialistične revolucije, da. Ne, Špelca, zapetljaj so bili shranilno knjižico. Da, ja, vidim to. To ti je krok za kratko. Pa ne jokat, Špelca, še ti, pa ne jokat, no boš videla, nova vlada bo zvišala. Prič. Ženska čisto iz sebe. Pa zakaj je vsekelo prav tebe? Poštenjaka do pričino. Že tečem. Vse to je od hrane. Samo pogledajte, koliko konzervantov sem pojemo. Samo pogledajte tiste heje. Eni povzročajo raka, drugi neplodnost. Tretji slabijo spomin. Četrti povzročajo kurja očesa. Čisto zares, zdravstveno dokazano. In potem... Kaj hrana in dodatki? Alkohol, nikotin, mamila, ne pa hrana. Zdaj ste videli, kak je bil naš gan. Alkohol, da je spental. Alkohol. Jaz sem si kar mislila, kako bo ta pamperl, ali kako ste že imeli. Ciroza, jezor ali infarkt. Tak je najkar pobere. Kako odpirate klošarje, če imate toliko cvenka? Soda ravna pravično. Zdaj ne bo gnjavi, ne pošte, ne na junih, usmiljenih ljudi. Bog ve, ali mu tisti cvetličar mi nudijo pravo prvo pomoč. Nepravilno ravnanje je lahko usodno. Prepričala sem, da so z mojim možem nestrokovno ravnali. Veste, imam cedle čaj iz prve pomoči. Takega imajo samo višje medicinske sestre. Stopila bom pogledat v tisto cvetličarno.
človek ne more biti brezbrižen. Gre za življenje. Malce mi da vadem razplete. Kaj ne, gospodična? Gospodična. Frida. Gospodična Frida. Nisem si mislil, da je vaša služba tako stresna, kaj ne da. Eben redkih. Pravzaprav redini, ki to opazi. Šef pojma nima. Čutim z vami, tako rekoč, sočustvujem, ko morate prenašati nesramneže, ošabneže, lažnivce, etc. Hvala, zelo ste prijazni. Ne razumem, da vaš šef, da vas tako sposobno ne postavi na ustreznejše mesto. In kot policijski svetnik se na te zadeve razumem, verjemite. Takoj sem opazila, da ste strokovnjak. Kaj sem hodila reči? Aha, prosila bi vas, da bi, veste, mnogo bi mi pomenilo, če bi bila prestavljena na glavno pošto. Stanujem tam blizu, v Cvetlični ulici številka 25. Sicer, pa nimam nobenih obveznosti. Stanujem sama, v lastni garsonjeri. Če utegnete, vesela bom vašega obiska. Z veseljem, gospodična Frida, z velikim veseljem. Mitken viski, ki ne da. Imam krasen škotski viski, my dear old boy. Prinesel mi ga je moja stara teta. Gospodična Frida, nisem si mislil, da bo ta dan tako uspešen. So ga odpeljali? Ni jasno. Kaj ni jasno? Cvetličarka ne ve. Česa ne ve? Je pa se ga tam usikalo. Cvetličarka pravi, da tam ni bilo nobenega moškega. Ampak se je njegov prijatelj telefoniral. Se je pogovarjal z ženo. Poglejte, katero številko je klical. Kam je klical? 818. 1-8-1-8-1-8. Takoj bomo videli. Halo? Halo? Tam gospa Špelca? Halo? Spet vi kličete? Povedal sem vam že, da tukaj ni obene Špelca. Kaj je že doma? Mi tako naprej pride, da je malo apne gunzate. Najprej ste pa moraš manerno očetiti. V telefonskem pogovoru se je treba najprej predstaviti. Tista knjižica o lepem vedenju, tiste bolni ton si kupil. Kulturen komuniciraj z ljudmi. Se predstaviti, da se jim smo kauzali, da se to zdaj ti zadnj, ker povede, tukaj ne poznamo od ene Špelce. Nehej že živce paširati. Za obosi zapiš, da je tukaj telefonska številka Faber, Kekuri, Paštec. Se je pretvarjal, kot da govori z ženo svojega pijanega pajdaša.
Morao bi jo legitimirat. Zakaj jo nisem legitimiral? Prebrisan je bil, ampak še premalo. Kujon je pozabil na knjižico. Na bančno knjižico, jo v njej je naslov. Evo, pa ga imamo. Zdaj smo pa tam. Človek je čisto zmeden. Gospod Kustl, šil ali Marta? Thank you.
se te había apelado. Como va, chano, vele nas, da me grem, a jaz ne pojmujem.